Predstavljamo vam vozilo Audi A4 z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2018 in ima 122.292 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako velja za desno stran, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva in desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijsko platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 7 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijsko platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijsko platišče, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatiki letnik 2021 ter 7 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijsko platišče z rahlo površinsko drgnino, v odličnem stanju. Ter pneumatiki letnik 2021 in 7 mm profila.